Pozdravljeni, moje ime je Tomaž Gorec, pozdravljeni v drugem delu oddaje Poslovne priložnosti s Tomažem. Tema današnje oddaje bo, kako zaslužiti s prodajo samo enega izdelka. To, kar bom govoril danes, bo večinoma stvari temeljilo na praksi. Namreč jaz sem se na svoji te dolgi podjetniški poti tudi s tem ukvarjal kar nekaj časa in imam na tem področju tudi eno zelo, zelo uspešno zgodbo. Tudi par neuspešnih, tako da vam bom vse povedal. Jaz sem prepričan, da če tole poslušate do konca, boste sigurno dobili eno idejo, kaj bi vi lahko prodajali. Ali pa boste mogoče saj začeli razmišljati o tem, kaj bi lahko. In zdaj, če želja dovolj velika, pol običajno se stvari uresničijo, tako da jaz mislim, da skor vsak človek se lahko ukvarja s takim poslom, je pa res, da treba biti mal ustrajen. Poglejte, kako sem se jaz začel ukvarjati s tem poslom, se pravi s prodajo na internetu. Tisti, ki me malo bolj sledite, veste, da sem kot 26 let star fant odprl eno največjih diskotek v Sloveniji. To je 4 leta super laufalo, potem se je pa kar čez noč zadeva ostavila in potem je bilo treba razmišljati, kaj bom počel nekaj drugega. Sem se že prej začel ukvarjati s tiskarstvom, ki pa ni bil neki donosen posel, ampak sem hotel malo razširiti in sem prišel na idejo, da bi začel uvažati kuverte iz Italije. To sem tudi naredil, šel sem v Italiji, sem najdel neke firme, sem šel do njih in v eni firmi so mi ponudili te kuverte zelo pocen. Sem rekel, wow, jaz bom lahko najcenejši na tržišču, pa bom prodajal k norc. In res, jaz kupim okoli 1,5 milijona kuvert in jih začnem prodajati. In vsak me vpraša, a so moje kuverte široke 22 ali 23 cm. Jaz povem, da 22. Pa so vsi rekli, ne 23 rabimo. Veste, kako je bilo včasih? Standardna kuverta je bila 22 cm. To je, da vam gre A4 format list normalno noter. Potem so pa začeli delati še 23 cm široke kuverte, ker pa pred 20 leti so imeli tiste tiskalnike, veste, ki je bil tist računalniški papir, ki je mu ob strani tiste lukence, da si noter zataknil, potem, da niso tist papir stran trgali, so kar s tistem papirjem noter porinali in je bil zato tistem obrobe in zato je bila 1 cm širša kuverta. Ampak, takrat, ko sem jaz to uvozil, bom rekel, so bili zelo redka podjetja, ki so uporabljale še ta papir. Ni jih bilo 1%. No in jaz potem, ko vsak mi je rekel, zakaj ne bo vzel te kuverte, mislim, da rab 23, sem pa ga vprašal, sem rekel, pa se nimate vreta računalniškega papirja. Je rekel, ne, nimamo, ampak v 23 kuverto gre A4 list velik lažji, ga je noter vtaknit, kakor v 22. In vidite, jaz sem polna neki taki neumnosti, čist, pač neizkušnje. Kdo bi si mislil, da hočejo tajnice 23 cm široke kuverte, zato da gre list lažji noter. 22 široke pa ne marajo, ni podrazno. No, tist 1,5 milijona kuvert sem jaz pol zelo težko prodal. Sploh nisem vseh prodal. Večinoma sem jih prodal enemu gospodu z Velenja, ampak tudi zaradi tistih kuvert so mi dva skupaj prišla, pa so potem več let dober biznis delala, tako da lahko rečem, da vse je super, da sem šel te kuverte uvoziti, ker drugače tistega gospoda ne bi spoznal, pa tudi veliko sem se od njega naučil. No, ta gospod mi je kupil te kuverte
po 31% nižji ceni, kot je bila moja nabavna cena, pa še Merkurjeve bone mi je dal. Ampak, lejte, jaz sem, da sem se teh kuvert znebil. Tako da, lejte, to je bil prvi izdelek, ki sem ga jaz hotel prodajati. Pa sem čist mim v tem obrcno. Ampak nisem obupal. Sem rekel, ne, bom najdel nekaj. In sem razmišljal naprej. Včasih, ko smo imeli mobilne telefone, je tako baterija zdržala kakšen leto, dve, potem je pa toki padla moč, da jo bilo treba zamenjati. In te baterije so bile izredno drage. Na mobitelu je bila baterija, ne vem, 25 tisoč dolarjev. Se je pa tudi dobilo ponaredke, ki niso bili nič slabši, so bili pa pol cenejši. No, ampak jaz sem potem na idejo prišel, da bi te baterije uvažal. Pišem jaz na Kitajsko, ne bote verjeli, ne. Pri nas baterija 20 tisoč dolarjev, tam se je pa baterijo kupilo za 300 dolarjev. Tam evro pa polno, bom rekel, je bila neka povprečna cena. Se pravi 360 dolarjev, mi smo pa te baterije prodajali od 4 do 5 tisoč dolarjev. Se pravi, imeli smo več kot 10-kratni zaslužek, plus tega, da smo bili delač najcenejši na tržišču. In mi smo to zadevo prodajali ene dve let tako dobro, da vam ne moram povedati. Prodali smo približno 1000, včasih tudi več baterij na mesec. In lejte, zaslužek je bil skoraj vse, ne. Tako da to smo zaslužili na mesec 20 tisoč evrov. Vsaj. Ampak morate vedeti, ne. 20 tisoč evrov pred 15 leti, še več kot 15 leti, je pomenilo veliko več, kot to danes pomeni. To je po moje mesto, kaj danes 30 ali pa 40 tisoč evrov. In lejte, mi smo z enem samim izdelkom tako rekoč, obogatel. Ne predstavljam si, koliko bi jaz bil bogat, če bi te baterije začel prodajati 3 leta prej. Če bi jih pa 5, to pa sploh. Ker takrat, ko sem jih jaz prodajal, je že bilo malo konkurence. Še 3 leta prej pa čisto nobene. In bi jih tudi bistveno dražje lahko prodajal in več bi jih prodal in tako naprej. Takrat je bilo malo težje te stvari reklamirati, ni bilo Facebooka, ni bilo socialnih omrežje. Mi smo to reklamirali dosti tako, da smo tisti, ki se spomnite iskalnika Najdi si, si novo spletno stran lahko pisal kot novost in se je pojavila tam na prvi strani. In če smo mi novo stran naredili, pa jo tam objavili, smo tist dan dobili 100 naročil siguran. Ampak problem je bil, ko so pri Najdi si v to foro pogruntali in te potem seveda isto firmo niso hoteli večkrat objaviti pod novosti. Ampak jaz sem se pol to znajdel in pol sem se zmenil z raznim prijateljem, ki so imeli podjetja in sem rekel, lahko naredim v tvojim imenu spletno trgovino, pa da upišem v Najdi si. In je bila pol ena firma z Ljubljane, ena z Maribora in noben ni pomislil, da za vsem tem jaz stojim in copy-paste sem spletno stran naredil, malo spremenil barve in tako naprej in prodajal baterije za mobilne telefone in 100 sem jih prodal tist dan, kadar si bil na prvi strani. Pa no, kdaj tudi več? Ker doskrat smo tako delali, smo gledali, da smo v petek opisali, da si se v petek pojavil, pa si bil potem na prvi strani petek, soboto in nedelo, se pravi 3 dni, takrat si pa še bistveno več baterij prodal. Lejte, oglašovali smo potem še
smo kar neke spletne strani naredili z neko zabavno vsebino, pa smo gor to oglaševali, pa smo pol maile zbirali. Največ smo pa celo z letaki oglaševali. Tu smo jih po celi Sloveniji razstavili. Po mojem smo jih v enem letu 500 000 letakov razstavili. Ampak gledajte, to je bilo vse 10-krat povrjeno. Pol malo kasneje smo začeli še kartuše uvažati, pa tonerje z Kitajske. To sicer ni bil tako dober posel, je bilo vsem konkurenca, mal je bilo tudi težave s kvaliteto, moram priznati. Potem smo še to začeli, ampak to je bil pa bolj dolgoročen posel, ne? Ker neki firmi, če si prodajal tonerje, si prodajal to skozi rab firma toner. Ne? No, tako da potem smo bateriji, če dale manj prodajali kartuš tonerjev, pa če dale več. Oziroma, no, tako je bilo, ne? Baterije so se kar naenkrat nehale. In veste, kdaj so se nehale? Se prav spomnim. V Lidlu ali pa v Hoferju so jih začeli prodajati za $800. Mi smo jih pa za 4000. In pa je bilo konc. Za 800 se je nam ni splačalo, smo rekli, bomo še naprej od 4 do 5 tisoč prodajali. Pač tis, ki bo pa v Hoferju Lidlno najdel, pač ne bo pr nas kupil. In rečemo, to pol par mesecev je še šlo, pol smo prišli do tega, da smo prodali, ne vem, 20-30 baterij na mesec, prej smo jih pa 1000. Ne? Ampak smo pa vsakič več prodali kartuš tonerjev. Potem sem tudi eno, bom rekel, zelo dobro potezo naredil, čeprav bi vsak rekel, da je neumna. Z zaposlenom sva odprla novo firmo, kjer je bil on 20% lastnik, jaz pa 80%. In je pol on to naprej teral. In lejte, danes po nekih ta nova firma je ustanovljena ene 12-13 let, pa še prej smo ne 3 leta delali pa na mojo matično firmo, ne. Ta firma, lejte, ne vem, ki me to niti ne zanima, tako zelo si se bo smešno slišalo. Lejte, sploh ne vem, koliko je bilo lansko let prometa. Siguren ga je bilo krepko čez 2 milijona. In tudi dobička je sigurno bilo čez 100 000 evrov. Tako da, lejte, ampak jaz morate vedeti, odkar je ustanovljena nova firma, jaz za to firmo nič ne dela. Nič. Absolutno nič. Kapitalska vrednost, se pravi, koliko je ta firma zdaj vredna, ne? 500 000 evrov je siguren. Tako da, vidite, jaz sem takrat fantastično zadevo naredil. Tako da sem v bistvu 20% te firme šenkal temu partnerju. Šenkal mu in nisem se on mogel ustanovni kapital, da pa to ne. Ampak gledajte, ti se je bilo veliko manj, kot je bilo vredno. Sem zakaj sem jaz to naredil? Jaz sem to naredil zato, ker on je bil vrhunski prodajalec in tudi že dobival je ponudbe, da gre drgam delati. In jaz sem ga edin na ta način lahko zadržal. In to se je skazalo za zelo dobro. Tako da, lejte, jaz, če bi se kakšen nov posel lotil, se ga tudi zdaj imam na men, v turizem se imam malo na men vrčt, in bom šel tudi v neka partnerstva, zato ker za vse sam ne moreš biti. Pa zdaj, jaz bom bil take vrste partner, da bom denar uložil, in ta drug partner bo pa delati mogo. Ampak in ta drug partner bo z relativnem majhnem uložkom prišel do nekega lastništva, nekega podjetja, ki bo enkrat lahko bistveno več ureden, kot je ta podjetje z tem kartušem tonerjem. Tako da se to vsem splača, če smo čisti. Iskreni. Lejte, kaj bi vi lahko še, kaj se danes prodaja na spletu, bi rekel to, da imajo sam
par izdelkov, jaz tukaj, ki sem rekel, enega izdelka. Ne, zdaj, en izdelek je lahko tudi pajkica, to ne pomeni, da sem en model, prodajaš, ampak prodajaš, ne vem, tako kot smo mi baterije za mobilne telefone. Ne, to je v bistvu en izdelek za več različnih modelov. Se pravi, da si specializiran za nekaj. Ne. Glede, mi smo pred kratkem še mal zašto smo mal videli, koliko znamo mi dobro oglašvati te zadeve. Smo prodajali neka stojala za telefon. To so tak, tudi tak holder. To je to, kar sem zdaj jaz telefon gor dal, da lahko sebe snemam. Ne. In glede, to smo mi na Kitajskem kupili za 1,5 €. Prodajemo pa za nekih 20 €. Redna cena je tam, po mojem, 25 €, pa kao damo popust, pa brezplačno poštnino, ampak gledajte, kakorkoli vzamete. Nabavna cena je blizu nič, dober davke treba odšteti, ampak gledajte, mi, bom rekel, pa nekaj za oglaševanje daš, ampak gledajte, 10 € pr eni prodaji ustane, kar ni slabo. Če 100 takih artiklov na dan prodate, seveda 100 teh holderjev ne bote, bote mogli še kaj drugega imeti, je to 1000 € na dan, kar ni tako slabo. Ne. Pa lejte, pol tudi do več kup, pa kakšne draže zadeve prodajete, pa tako naprej. Ne. Tako da, jaz sem prepričan, da ta trenutek je cel kup izdelkov, ki so zanimivi za prodaje. Lejte, kaj zdaj se opažam, kaj se ful prodaja, tako. Pajkice. To je noro. Za načaka sem kupil, mislim, da za nov let, šah. Ne, za rojsten dan. Tako da ni bil nov let, ker nov let so darila, pa to. Lejte, pridem na eno čudno spletno trgovino, res čudno. Ter je bilo v 4 jezikih, ampak una spletna trgovina, dizajn pred 15 letem je bil tak. In sem se celo strašil, da je to kašna nateganjcija. Sem rekel, to so kašni tujci, naredili spletno stran, fino denar pokasirajo, pol pa robe ne pošlejo. In jaz najdem telefonsko številko, pokličem, da vidim, če se bo človek oglasil. In se človek oglasil. Sem rekel, jaz bi ta šah naročil, če ga imate. Je rekel, nimamo ga, v sredo ga dobimo. Sem rekel, super. Sem rekel, lejte, zdaj ste vi sigurni, da to je to dubel? Ja, skor sigurno. Sem rekel, lejte, pom pa jaz v sredo poklical, če ga te dubel, ga jaz takoj plačam, vi mi ga pa takoj pošljete. Je rekel, čakajte, ne gre to tako. Sem rekel, zakaj ne? Ja, je rekel, mi moramo najprej plačilo dobiti. Jaz sem rekel, sej, k plačam, v pol uri imate vi gor, v najslabšem primeru 2 urah. Ja, je rekel, mamo. Je rekel, sem, veste, to moramo sprocesirati. Mi imamo 1000 naročil na dan. Se rekel, 1000 naročil. Vete, jaz bi šustal, da tista spletna trgovina nima 5 naročilne na dan. Ne pa 1000. Jaz sem ga tu klical, bene 5 popovdne, pa je rekel, ja, lejte, danes smo jih imeli, je prav rekel, nekih 786. Prav do polnoči bomo pa do 1000 prišli. Sem rekel, ne morem verjeti. Ne morem verjeti. No, danes je zagotovo priložnost se kaj za otroke prodajati. Eno stranko smo imeli, so neko plišasto igračo prodajali. Je bila mal posebna. Nabavili se za $5, prodajali za 79 €. Za oglaševanje, da so eno prodali, so dali okoli 10 € in lejte. Ne vem, če davke, oglaševanje in vse odštejemo, skor 50 € so prej imeli. Prodali so jih pa na začetku po 100 na dan. Ampak lejte, tu morate najdeti izdelek. Ne? Lejte, vsi razmišljajo, kakšen izdelek najdeti, da ga bojo dobro prodajali. In lejte, jaz sem začel s kuvertam, pa vidite, sem zgrešil. Ampak sem ustrajal, sem začel z baterijem za mobilne telefone, to je bil pa hud biznis. Tako da tudi ne smete takoj obupati.
Glejte, na Kitajskem je vsako leto en velik sejem, kjer imate vse živo, od elektronike, daril, vse živo. To je januarja, je ta en zelo velik sejem. In jaz sem že parkrat rekel, da moram iti na ta sejem. To je sejem, ker rabiš vsaj 3 dni tam biti, da to vidiš, vse ne. In sem rekel, mislim, če tam ne najdeš 10 zanimivih izdelkov za prodajati v Sloveniji, pol ni to vse skup nič. To, po mojem, take ideje dobite, da si še mislite, ne. Ideje in izdelke in vse. Tako da, lejte, če boste doma visel, pa vlad gledali, ne bo prišla ideja. Treba mečken akcije, ne. Lejte, zdaj za take stvari, zdaj ta trenutek prodajati, je prišel še en moment, ki je za vse te prodajalce super. Veste, vsak človek lahko naroči neko pocen robo iz Kitajske. Na eBayu, Alibabi in tako naprej. Zdaj je bilo, mislim, do 24 evrov, da si ti lahko naročil in ti ni bilo treba plačati ne carine, ne davka, ne nič. Zdaj so pa to spremenili. Ni tudi teh 24 evrov na več, ampak moš ti za karkoli, če pride za 5 evrov, moš pa za 5 evrov davk plačati pa carino, če je carina. A vedete, carina je mehna. Carina je mehna, tako da tist ni problem. Aj DDV treba plačati, to je 22%. Ampak še zmeram, če nekaj kupite za 5 evrov ali pa za 20, to ni velik. Je pa tukaj glavni problem, ki vse skupaj najbolj podraži, to, da morate videti, če je carinski postopek, ki ga zato za vas pošta naredi ali pa neka špedicija. In to običajno več košta, kakor ti si izdelek, ne. Tako da, lejte, ljudje ne bojo več tako množično naročali te stvari na Kitajskem, pa bojo primorani kupiti v Sloveniji ali v Evropi, ampak, lejte, Slovenci bomo raje v Sloveniji kupo, rajš k Evropi, tudi če bi bil v Sloveniji, ne vem, 20% dražji. Ker je le neka varnost, če kaj narobe, veš, kam iti in tako naprej. Tako da razmislite, kaj bi lahko prodajali. Lejte, malo te spletne strani vse kitajske pregledate, čeprav deleč najboljše na ti sejem iti. Jaz sem bil včas naročen na neko revijo, Global Source ali nekaj tacga je bila, in je bil za različna področja. Jaz sem bil za elektroniko, pa še za nekaj drugega sem bil naročen. 2 sem dobil vsak mesec, ali na 2 meseca, se ne spomnim točno. Tam je bilo ogromno dobrih idej, kaj bi lahko še človek delal. Sej bote rekli ta mladi, ne, da je vse na internetu in res je, ampak na internetu je milijone teh stvari in prebrati ven je težko, ne. Jaz mislim, da vse najboljše je iti na sejem kakšen. Tako sem rekel, da je na Kitajskem, to mora zmaga biti. Tako da, lejte, spletne trgovine so v porastu. Probajte najdeti nekaj, kar bi lahko prodajali, pa nekaj morate vedeti, kar se spletne trgovine tiče. Ko vi imate enkrat kupce, poste zmagali. Lejte, mi tudi se spomnim ta podjetje Kartuša Tonerje, ki prodajamo tiskalnike, prenosnike in tako naprej. Smo zdaj malo razširali sortima. Lejte, mi smo v parih letih dobili 10.000 kupcev. Takrat, če ni bilo tega GDPR-ja in vsega tega in si vsakmu kupcu lahko mail poslal, ker danes ga pa samo lahko pošljaš, če se človek izrecno strinja. In lejte, tem ljudem smo vsak mesec en mail poslali, da je nekaj v akciji in ga imaš ti 10.000 mailov, pa to pošljaš,
To imaš zdaj po 200 naročil iz mailinga, pa tudi, tudi gume smo prodajali. In ki pošutiš čez za zimske gume, mi mailing poslali na 10.000 naslovov. Lejte, zimske gume imamo po ugodni ceni. In to je bilo 100 naročil takoj, zaradi tega samega mailinga, ki ni oglaševanje čisto nič koštov. Tako da vete, ki imate vi enkrat spletno trgovino, imate tudi kupce in ki so se navadili na vašo in tudi, če daste nekaj novega, bojo kupovali. Seveda pa tudi načini obstajajo, kako dobiti maile in tako naprej. Tako da razmislite, če ni mogoče to za vas poslovna priložnost, bom pa še to rekel. Ne? Zdaj, kar to zmeram rečem. Karkoli delate, morate to delati z veseljem. Če vam je neka spletna prodaja, vam gre na živce, da to se vam ne da delati, lejte, pol ne bote uspeli. Lejte, meni, ne vem, za ene dejavnosti bi mi lahko obljubili milijone, da jih bom zaslužil, pa jih ne bi šel delati. Veš, da mogoče v nekem računovodskem servisu delati. Zmeša se mi. Eni poživajo, moj računovodka prav, meni je pa to tako lušno delati. No, ljudje smo različni, ampak lejte, to moraš imeti strast. Lejte, jaz ta glavna stvar, ki se ukvarjam, je optimizacija spletnih strani za Google. To pomeni, da ne vem, neka firma, ki prodaja PVC okna, jo mi pripeljemo na Google visok, brez da bi se karkoli Google plačval, če nekdo v Google piše okna, PVC okna, plastična okna, montaža okn, menjava okn in tako naprej. Lejte, jaz to red delam. Jaz zdaj kome čakam, da grem drug dan v službo, da ker sem danes nekaj naredil, da vidim, kakšni rezultati bojo jutri. Prav tako se rad ukvarjam s socialnim omrežjem. In tudi to jaz delam z veseljem. In zato sem najbolj uspešen. Če bi pa si rekel, joj, socialno omrežje mi gre toliko na živce, pa da mi jaz tam pol neke objave delal. Lejte, ne bo. Če ti delaš nekaj z veseljem, je mnogo lažje. Tako da to pa tudi apeliram na vas. Če vam ni to v vesele, ne je to delati. Najprej vse une stvari, ki so vam v vesele, uno preučte, če lahko kako v posu spravite. Skoraj vsako stvar se da, pa se verjetno tudi vašo da. Neč, to bi bilo to za danes. V komentar napišite, kako se vam je tale drugi del te oddaje poslovne priložnosti s Tomažem, kako so se vam zdele. Če imate kakšno vprašanje, ga zastavite v komentar, na vse komentarje odgovorim. Pa se pravim, dajte mnenje napisati, ker če bom dobil dost dobrih mnenj, bom to še snemal, če pa pač ne bo odziva, pa pač ne bom, zato ker imam res ogromno dela in ne vidim pol ta pravega smisla. Čeprav ne delam to za denar, delam to zato, ker delam, ampak sem pa tudi prepričan take stvari, ki jih delaš, tudi če jih zaston delaš, nekje dobiš korist nazaj in mogoče zelo veliko. Mogoče bo tole gledala ena oseba, ki me bo kontaktirala, pa bova en hud biznis naredila. Ogromen. Tako, ko sva ga zunem gospodom iz Velenja, ki je kuverte kupil, ki ga drugače ne bi nikoli spoznal, če ne bi on teh, jaz sem dal oglas, da prodajem kuverte, pa se on javil. Tako da, lejte, napišite vaše mnenje, no bom hvaležen. Neč, to je za danes vse. Tudi lahko napišete v komentar, kaj bi še hotel slišati, kaj da še posnamem, pa bom tudi upošteval vaše želje. Tako da to je to. Hvala, ker ste me poslušali. Hvala vsem tistem, ki boste komentarje napisali.
Pa seveda, če vam je bilo tole všeč, se naročite na moj YouTube kanal ali pa če gledate na Instagramu, me sledite na Instagramu. Bote tudi bolj zagotovo naslednji del ujel, ki ga bom objavil. Nič, lepo se mejte, adijo.